Dobrodošli v Sladki akademiji. Danes imam za vas en prav poseben recept. Nastal je tako, da sem piškot namakal v mleko in sem pomislil, to bi lahko bila pita. In kot dokaz, da se sanje res lahko uresničijo, sem spekel pito. Piškoti in mleko pita sem jo poimenoval. Vi jo pa poimenujte, kakor jo želite. Sestavljena je iz krhkega testa, v katerega sem dodal kapljice temne čokolade, se veste, tako kot tisti ameriški piškoti s čokolado. Tale mus je pa tako mlečen, o moj bog. In gor vas čaka še slana karamela. Zdaj pa rečte, jaz imam kocine že v luftu in gremo kar pečt. Zmehčano maslo narežemo na kocke. Dodamo sladkor v prahu. Maslo in sladkor v prahu stepamo z lopatastim nastavkom nekje 3 minute, toliko, da vse skupaj se poveže in da postane kremno. Dodamo jajce, vaniljo in premešamo. Vzamemo moko. K moki dodamo še malce soli in vse skupaj presejemo kar v posodo mešalnika. Ko imamo testo lepo povezano, dodamo noter še koščke temne čokolade. Fajn je, da uporabite prav tele kapljice, ki se ne bodo stopile v pečici. To stresemo noter k testu in samo ena palka to obrnemo čist na hitrico, da se vse skupaj premeša, potem pa oblikujemo testo za pito. To zavijemo v folijo. Testo imamo zdaj zavito v folijo za živila in ga prestavimo kar za pol urce v zamrzovalnik, ker imamo res mehko maslo. Ohlajeno testo razvaljamo med dvema peki papirjema na debelino 3 mm. Prestavimo v pekač za pito. In oblikujemo rob. Dno pite preprosto prebodemo z vilicami, to poskrbi za to, da bo spustilo paro skozi testo in se nam ne bo dvignilo med peko. Kajti tole pito bomo pripravili po metodi slepe peke. To pomeni, da testo spečemo samo, takšno kot je, in potem bomo dodali noter nadev. Zdaj pa tole prestavimo še vsaj za 15 minut v hladilnik, preden gre v pečico. Če vam pa ostane kaj testa, tako kot ga je meni, lahko pripravite piškote, shranite lahko tudi v zamrzovalnik, pa si kdaj na hitro naredite piškote. 25 cm primer je pa tole. To čudovito pito pečemo 20 minut, kar je 10 minut več kot 10 minut. Na 180 stopinjah Celzija. Komaj čakam. Zdaj
Zdaj pripravljamo karamelo in mogoče se sprašujete, zakaj sem dodal med. In to je zato, da bo imela karamela na koncu lepšo teksturo. Če želite, ga lahko tudi izpustite, ker vem, da eni ne segrevajo radi medu. Imamo tukaj le sladkor, ki ga bomo dodali najprej tretjino. Vse skupaj segreli tako, da se stopi, potem bomo pa postopoma dodajali noter še sladkor in ostale zadeve. Ko je karamela pripravljena, dodamo še sol. Ko je karamela jantarjeve barve, ne še preveč temna, si natočimo 90 ml smetane za stepanje in potem to umešamo noter v karamelo. Na to bomo dodali pa še na koncu še maslo. Prilijemo smetano in mešamo toliko časa, da se karamela poveže. Odstavimo z ognja in umešamo še maslo. Tako, slana karamela je zdaj pripravljena, vmes se je testo zapito tudi že speklo. Preprosto prestavimo karamelo v eno posodico in jo ohladimo, preden nadaljujemo. Lističe želatine namočimo v hladno vodo. Zdaj smo pričeli z glavnim delom te sladice in sicer mlečno mus kremo, ki bo lepo zaključila to pito. Začeli smo tako, da smo v hladno vodo namočili 3 lističe želatine. Tle piše, da se mora namakati 5 do 7 minut, jaz vam priporočam, da namakate 10. Če boste pa delali z želatino v prahu, je pa to 5 gramov želatine v prahu. Želatino zdaj dobro odcedimo. In stopimo v manjši količini vroče smetane. V skledi zmešamo rikoto in sladkor v prahu. Prilijemo smetano z želatino. In umešamo še stepeno smetano. Vse premešamo in prelijemo čez ohlajeno in pečeno testo za pito. Takole. Stepemo ven vse mehurčke iz musa, če je slučajen kakšen jese, veliko jih ne bo. Zdaj pa tole našo pito preprosto prestavimo v hladilnik za 4 ure, vsaj 4 ure, še boljše pa je čez noč. Pito okrasimo še slano karamelo in postrežemo. Dober tek!